Misija. Če nič optional misijna delamo. Nič hodega. Ok. Ogledamo, generator na, v nekem vrtu, Riverside vrtu, zahteva teamwork, ne. In, starterja sta daleč narazen, zaradi tega se mogla meniti. Ja. In naloga je, da fiksama generator. Ok. In kaj v tem chestu? Chainsaw? Lahko vzamem? Lahko. Pa bone? Tudi enhanced sniper rifle vzemi, jaz ga že imam. Jaz ga še ne imam tako. Zdaj pa ti meni nekaj povej, koliko imamo geske, no? 4. Ok, lih prav. Ok, kaj lahko zakupimo? Okay, poglej do konca, ne kupi ta prve, ja, dajmo. Ja, ja, vem. Ok, armor pants. Armor boots. Alba armor chest plate. Poglej še naprej. Modified chainsaw. Poglej, kaj naredim modified chainsaw. Sharpness, 10 damage-a. Mhm. Ja, kaj misliš, da bi mogel kupiti? Pa shotgun, stari, gledaj tolgi shotgun. Sem vedel. Ja, samo ni, samo vse, kaj naredi, je punch, da nazaj odbije, ne? Ja, in power enama. Ja, vem, ampak recimo mi doma pa enhanced sniper rifle ima pa power 2, pa še večji damage. Ne? Čakaj, jaz jo nemam pol še te. Ja, glej, shotgun ima 3 do 15, sniper rifle ima pa od 4 do 17, tako da to se nas plača. Imaš prav? Kaj pa baseball bat se tudi nas plača, ker 4 damage pa 7 damage razlika, ne? Kupi diamond chest plate, pa si ga dej. Ja, pa še tebi bom te kupil diamond chest plate, ne? A ga lahko? Ja, 4 guess can imam. Okej pa. Cool. Ali bi reši kupil, na, rajim donega chainsaw, to je 10 damage razlika od 7 damage. No, vse ga imaš že chainsaw, tako da. Ja, samo jaz to te modified. No, ne rabimo. Kupim lahko za 10 damage, namesto za 7, ne? Ne, se ne rabimo ta hudo. Vse, če imaš armor, je smo približno na istem, tako ja, da. Še armor ima sta dva, tako da je bilo. Evo, en armor pa drugi armor. Gas cannon nijem več, prizaj sem. Bi še nekaj steka. Ja, ja, to bom tako vse kupil. No, tudi ven dropno. Very nice. Stari, za celi stack, za celi stack steko imam. Zakaj ima ta armor uro zdraven oziroma kompas? Ne vem. Dejansko kaže ta kompas, proveš. Kaj je to, ki to? Kaže smer, dej si čest plet nase. No in zdaj pritisni E in gledi, kaj kaže kompas, pod nemelo mi kot kaj. Vidiš? Kompas na, ki kompas? Na diamond chest plate, kaj nemaš nekega kompasa. Mogoče tam pri pasu nekje. Ma ne, ne na telje si. Kaj pa? E pritisni, da va priš inventory. Ja, te sem na tebi, ok? No, in potem imaš tam, spodnji lev kotek. Ma nič ne, kaže. Čudno. No, se ni važno. V glavnem, čekaj zdaj malo, jaz še moram kupiti, jaz še imam celi kup bone, kaj lahko za bone kupim? Ok, jaz sem stakan. Roast chicken še kupo, 8 roast chickenov. Kaj še kupim potion of healing? Rabiš ti krega? Koliko velikost? 2. Ok, kupim. Jaz sem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jih imam jaz. Kupim še jih pa lahko 9, 7 še lahko kupim. Ok. Kupim vse. Lahko, če misli, že kupil stek. No, postavi se tu pred mano, te. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Izprazni si inventori, ker mislim, imaš polnega. Sploh ne vem, kdo to pobira. Ne, jaz imam čist prazen inventori, se ne vem, kdo to pobira. Je noben. Kam je šlo zdaj vse to? Ja, jaz jih nazaj pobral. Ja. Jaz imam čist prazen inventori. A, evo, zdaj sem ga pobral. Naj s tem kar vse dal. Tak, zdaj še imam samo speed pa vitamine še imam, to je vse, kaj imam. Zdaj bom pa za sebe pač kupil. Daj ti so nazaj, da ne bo šel ven on. Problem je, ker nemam. A ja, ker si iz roku razbil, dobro, je. O, boži, boži. Da, še jaz to kupim, da ti celi kup poušno. Evo ga, to je to. Mislim, da sem videl založena, ne? Ej. Kaj? Pacient.
Brišem se postejke, postejke še prije. Evo ga, tako. Ready? Ready, greva. Gremo. Gremo, gremo. Chainsaw. Vum. Škoda, ni zvoka, tak vum. Tu ni več nič, ne? Na. Nope. Oh, hiša. Hiša, hiša. Gremo v hišo. Double chestplate, še ne znam, sniper, mačeta in bone. Bone. Vzemi sniper, jaz že on toti sniper. Jaz tudi. Čakaj, mačeto bom pa vrgul, spike bom vrgul noter, pa mačeto vzal za vsak slučaj. Okej, gor. Gor se ne daje začit, ne, nič, okej. Toto sma izropala. Okej, kam šla vrema, tu šla vrema, glej. Ne, tu ne moramo iti. Ne, teba nič. Tu se ne da nikamor iti noter. Kaj pa tu gor lavrema parkour? Ne, tu gor tudi ne moramo iti parkour, ne? Da ne, da ne. Ne, tudi ne. Cika, nismo že vlatile gor. Ja, samo tu pol naprej, veš, ko je še naprej tak. Vidiš, ki je, ne? Mhm. Ne, gre. Okej, tu dol gremo v... v vrte. Okej. O, shit, nazaj pa se ne gre več. Hm. Kje je starter, ej? O, shit, pazi. Tam je starter, ej. Ki? Ga vidiš, ti? Ne. A, lega. Ga aktiviram? E, daj. A, zombi so prišli. Uporabljam moj super sniper rifle. Je, še ga nis nič uporabljal. Bum! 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 Starter baki je. Ne vem. Tu gor mogoče? Ne vem če. Lega, vidim ga. O, shit, pridi sem. To mene se za snajpa malo? Čakaj, ne vem če je to starter biniti. Ne, to je generator, jo, to je generator, kje je pa? To je generator, ne vem kje je. Gremo tu naprej po poti. Tu naprej bo verjetno. Si za mano? Ne, nekaj sem še pogledal. Prihajam zdaj, ne skrbi, lahko soliram. Evo jih. BAM! No scope, ne? Opa, mene si. Pardon. Koliko life-a te je zbilo? Nič, ker je bil odbitek stran. Poč odbila se zombija, v bistvu. No, ne mi jih krast. Jeste sam življenje rešil. Ja, povej, kjer ga boš strelal. A, evo ga, starter bi. Starter bi. Ja, na levi strani ni zombija, okej. Si mislil, da so. Tako si mi izdelal. Pripravi, zdaj se bo nekaj sponalo. Mam te, pokrivam jih. Mislim, da sem tebe zadel. Neč hod ga. Jaz sem itak brzrker, ne občutim. BUM! Legenda, ali. To je res legenda. Pedih starter je, pedih starter je, ker morava at the same time aktivirati. Aaaa, okej. Že grem. Boš ti tam zmogo sam, ne? Ja, jaz bom sam tle izropal te česte, ki je noter medipack, string timer, pa malo health, bojiš ne bo. On ga na A in A sem izropil, tako da pogledaj. Adrenalin shot je uporaben, string timer ni uporaben. Ok, gremo? Si ready? Čakaj sem še malo. Ok. Ok, sem. 3, 4, zdaj. Zombi. Ja. Vim. Uporabim malo chainsaw, da vidiš kaj kaj dela. Vse sem že uporabil, veš kako dela, stari. Aktivate starter B, aha, moram gledat. Okej, ja, gledaj chat. Jaz sem prej zaposlen z pobijanjem zombijo. Ja, hvala enako. Oooo. Okej, malo range treba predobiti in jih posnajpat. Te, ti pomagam? Ne, rabi. Ker mislim, da je... Aktiviraj starter A, aktiviraj starter A. Okej. Oh shit, zdaj pa so na meni, ne? Rabiš pomoč? Nope, I got it. Samo s tem, da so me odzadi sflenkali, ko sem... Čaki, vidim. Šiljam malo puščic, da ti zadim. Tak nadalje, če jih ne moraš. Activate wolf, activate wolf. Ja, ne morem, čakaj, čakaj. Jaz se moram najest.
Jaz tudi. Ok, jaz sem. Ja še pa ne, samo. Ok, tri, štiri, zdaj. Watch out. Jep. O, glej, kaj jih je. Sem res. So ful, da moraš paziti, da te nas flanka, ne. Jaz sam zbežim ven sezonih starterjev in palih sam s puščicami. A ja, jaz je krze na roku. Jaz tle travo uničevam. Škoda, da ni, okej. Škoda, da nimamo še onih animiranih tekstur, da bi dejansko lahko, da bi se Chainsaw vrtal. To je bila legenda, po mojem. Sploh obstaja za ta tle animirane teksture? Ja, vedno obstaja, lahko že zdaj, samo moraš meč Optifine ali pa MC Patcher, ne? V 1.5 pa to noter vgrajeno, že? Super. Mislim, da se je tudi nekaj odprlo, ne? Ne? Tle ne, kveče mi ki druge. Ja, če je pisalo Let's Move, kam se ne movamo? Ja, ne vem, bomo ugotovilo. Verjetno pre starteri BK. Ker je pač na drugi strani sklepa. Ja, gremo tja, kaj onemu BK ni. Vum, vum, vum. Da, no, kam se ne movamo? Koliko imaš Rotten Flasha? Stack pa dva. No, čakaj, da bo še močen stack. Oziroma stack pa štiri zdaj. Ker sem ga že finta. Okej. Nič, zdaj bo žbro lahko postalo, ne, ko ima te chainsaw. Pa diamond armor. Opa! Aj, ti še imaš mačeto, ne? Jep. O, jaz sem že 45. level, ne? Mislim, da moram je tukaj, čakaj, sam še preden gre. Ti kar pedi, grem jaz sam še malo pogledat, če sem kaj pozabil. Okej, jaz bom te zdaj prebral navodilo za misijo 5. Misija 5. Jaz paper lahko vržem v stran, ne? Pa na koncu boš gotovo, da so bile tu glavne točke, ampak okej. Okej. Najhitrejši način, da dosežemo industrijski del mesta je, da uporabimo metro, ne? Mi da pa bomo šla po sewers, torej po kanalizaciji. Okej. Najdeti moramo industrijski del mesta, popraviti generator, pa priti v nuclear power plant. Okej. O, gledam, pod plakah se da hojiti. Jop. Jop. O, shit. O, ti ta mali pigmeni. In jaz sem staka notri spiderwebi. Zanimljivo. Ja, se boš padal dol počasi. Enkrat že, jutri po jutrišnjem. Koliko so ti močni, no, leto? Ja, to ti lahko naredijo, kako močne hoče, veš. Jaz imam snajpo. Stari leonega. Kaj te ono, ja, stari? Ne vem, ampak... Če lahko vrko glavom, a? Ne, to je, on je nether, A, nether skeleton, ja. Pazi, vitr ti bo dal gor, če bo se to dotaknil. Ne, ne bo. Pazi, malega sveta. Jaz sem spet okabu jedin. Shit, kako so tudi nesramni, ne? Jaz ne imam več skakov. Jaz tudi ne. O, lek pada dole. Someone just pooped. Bam! Bam! Au. O, dej! To so malo preveč močni. Ja, sem se spet zataknil, no. Vrje, o, shit. Jaz sem se spet zataknil. Okej. O, dva wither skellija, pazi. Pazi, umakni se, snipam. Jaz tudi snipam. Hvala. Kaj je bilo? Zadev si me. Kako če sem bil pred tabo? A ja? Tako ne vem. O, jaz sem dobil, kol sem dobil. Wow. Gremo noter? Itak. O, shit, shit, shit. Gleda, ki spajderi. Tako, one... Pijoke. Aha. Le, koliko je takto malih? Ja. Shit, shit, tu dela damage, tu dela damage. Tukaj krati, pred tam iz motorka, dajmo drek, glave.
Stari tri, ne iti naprej, no, vsem jaz posnaj popusti. Sem gledal, če je kaj zanimivo pod vodo, kak čest. Ok, jaz moram regenat. Tak imam dosti totih potionov. Jaz splavam v kanalizaciji, joj. Se mi da čaka, da se regenam. Mislim, da bi še en mali mogel biti, ali razen če sem ga pod vodo zadel. Ja, sem ga pod vodo zadel. Gremo tu gore. Proti toku plavama. Ok. V to smer. Le spet mali. Dobro, da imam optifine, ne? Zakaj? Ja, ker lahko zoomam. Ja. Ok, mrtev je. Tako. Je že mrtev. A, shit! Vseš, da ne. Pa to ti je bil pa za vogalom, no. Ne, sem to vedel. Jaz sem že vnaprej prepravil metke, samo je prehitro postreliral. Ok, jaz sem tudi pripravil metke. No, benga. Tlej. To imam jaz posebne sposobnosti. O, shit. O, glej, creeper je. Zdaj, že zato tebe naprej pustim. Ti bi rekel topovsko meso. Opa, tako. Tečno tako topovsko meso. Hvala, no. Moramo se uskladiti pa klicati, moramo tarče. Kdo bo koga snajpa. Ker zdaj v bistvu... Ene niste strelama. A, spet sem se zataknil. Jo, kaj to suražim, ne. Okej, nekro je... Zgubil internet spet. Okej, okej. Jaz se moram zdaj pripraviti za... samostojno nadaljevanje. Okej, joinil se že, ampak ni še pa v chatu. Hello, hello? Okej, I'm back, okej. Malo se še tih, ampak mislim, da bo.